Che puttana, chiamo. Vieni, se ci sei. Vran, ekonomsko socialni svet, kje, kam je treba iti? Skoraj, ampak je že min, so že začeli. Fototermina ni več. Prosim? Fototermina ni več, ne morete notar. Ne, samo dal bi tole vlogo. Pa če drugega. Vlogo? Ja, vlogo. Komu pa? Se bomo gor šli, se bomo. Ne, sem zelo zasedajo, ne vem, če lahko stopate kar tako. Fajn, a lahko reš kar gor, gremo. Se tukaj je še en gospod, ki gre tudi na ekonomsko socialni svet. Je to, ja, no, gremo kar skupaj. Skratka, in zakaj je izključena javnost, ki veste? No, sej, zadnje čase ni nobenih kaj se odprti za javnost. Aha. Samo s fotografiranjem opravljati. Živ, Ker, živ, žal, mi bi radi prisustovali kot zainteresirana javnost. Ja, mislim, ja. Ja, ampak kako je lahko za take zadeve zaprta seja? Se to je državno premoženje. Tukaj imamo vlogo, ki bi rad samo oddal. Če lahko enega daste, da bo to oddal. Pet gre vano. Pet noter pa bo to oddala. Tlek je predsedujoči. Če lahko daš tukaj. Kje je predsednik? Tam lepet do tega metoda Dragonje. Ja. Samo eno vlogico bomo oddal. Mislimo, da javnost bi morala biti prisotna pri prodaji skupnega premoženja, ki ga vi imenujete državni. Hvala. Bomo takoj učili. To delate za zaprtimi vrati. Hvala, lep dan. Ste iz STA? Kolegice STA, sem iz radija. Aha, RTV Slovenija. Mi smo pa civilna varianta, pač vstajniška TV. Pri mojih blogih in podobno. Je to prav, da je to zaprto za javnost, pa prodajajo premoženje države, državljanov torej, ali ni? Aha, vse prav, vse. Taki bomo izumrli, ker nimamo mnenja, to je jasno. Ste prišli na zasedanje ekonomskega socialnega sveta?